Živjo! Danes bi rada z vami spregovorila o intenzivnih čustvih pri najstnikih. O tem bi rada govorila zaradi tega, ker se mi zdi, da to je eno izmed področij, mnogih sicer žal, kjer smo mi odrasli popolnoma neopremljeni že s tem, da bi vsa ta čustva prepoznali pa jih znali imenovati. Kaj šele, da bi se znali na ta čustva odzivati, ker pač seveda mi nismo dobili tega modela odzivanja. In nismo niti dobili tega modela, kako v bistvu čustva sploh imenovati in da čustva niso prepovedana in da so dovoljena. Ko rečem intenzivna čustva, na kaj vi najprej pomislite? Najprej pomislite na jezo, a ne? Ja, ni čistko. Intenzivna čustva so cela paleta intenzivnih čustev in jeza je samo eno izmed njih. In res pa je, da mi starši zelo hitro jezo opazimo, pa da nam tudi povzroča ta jeza zelo veliko nelagodja. To se pravi, če gremo po vrst, jeza in frustracija sta dve intenzivni čustvi pri najstnikih. In mogoče samo še to povem, da ta čustva v najstnikih se dogajajo zaradi tega, ker je najstnik v tem obdobju, ko se razvijajo njegovi možgani, ko se razvija njegov čustveni svet, ko se spreminja njegovo telo, ko se spreminja tudi njegov način razmišljanja in dejansko moramo starši razumeti potrebe najstnikov v tem času. Zares je to pomembno. In lahko se tega naučimo. Tako da spet ponavljam, ja, o vzgoji in o razumevanju nekih obdobij v otrokovem življenju se ogromno lahko naučimo v današnjih časih. Če gremo z jeze in frustracije naprej na druga intenzivna čustva, je tukaj potem žalost, zelo pogosto, osamljenost. Najstniki so žalostni lahko zaradi mnogih razlogov, ki se vam zdijo malenkostni, njemu se pa zdijo res veliki. Osamljenost, nimajo nikogar, s komer bi delili svoje zgodbe, svoje stiske, imajo občutek, da niso razumljeni. Potem so naslednja intenzivna čustva strah in tesnoba. Ne boste verjeli, ampak najstniki imajo strah pred neuspehom. Tukaj se ne gre samo za šolsko delo, gre se tudi za to, da mi starši zelo velikokrat vidimo, kaj oni niso, kaj oni ne, namesto da bi kdaj videli tudi, kaj oni ja. Potem je tukaj zraven še sram. Sram jih je, kako izgledajo, sram jih je, da imajo mozole. V zadregi so zato, ker morajo nekaj javno mogoče narediti in blazno se najstniki obremenjujejo s tem, kako jih vidijo drugi. Tako da, ja, jaz imam tukaj en plonk cegeljske, nič ne bi rada spustila. In seveda potem so še čustva, kot so navdušenje in evforija. Veste, tisti, ki pride domov in je wow, ne, jaz bom pa, ne vem, tole, jaz bom pa to. To navdušenje in evforija se lahko zelo hitro spremenita v obratno smer, to se pravi v jezo ali pa v kakšno drugo čustvo. In dejansko imamo včasih v družinah občutek, kot da živimo na rollercoasterju, ker ne moramo sploh slediti temu, katero čustvo je kdaj na katerem mestu. Potem je tukaj še ljubezen in zaljubljenost. To je zelo pomembno čustvo in je lahko zelo intenzivno. Jaz recimo sebe spomnim, ko sem bila zaljubljena, dejansko nisem mogla misliti nič drugega in sem imela res hude težave se učiti ali pa se nekaj naučiti. Učila sem se lahko, sam se mi nič ni ostalo v glavi. Tako da to so stvari, ki se najstniku zgodijo in ni nujno, da to pomeni, da je len ali pa da je trčen ali pa da je z njim nekaj narobe, ampak je dejansko v nekem stanju čustvenem, ki mu preprečuje, da bi prišel v stik s tem, kar bi rad, ker najstniki velikokrat bi nekaj radi, pa ne zmorejo. Mogoče ravno zaradi tega čustvenega viharja,
ki ga imajo, in potem seveda je tukaj še najslabša, najtežja čustvena eskalacija, in to je občutek nesmisla in apatija. Veliko staršev danes nama reče, da otroci ne vidijo smisla, da so apatični, da kaj naj naredijo. Pri vseh teh čustvih je prva stvar, ki je zelo pomembna, ta, da jih znamo mi, starši, najprej prepoznati. Zato, ker se bomo potem drugače odzivali, lahko se bomo empatično odzivali do njih. Druga stvar je, da dajemo otrokom občutek, da so slišani, ne da jim talamo nasvete, kaj morajo narediti, ali pa da celo pomanjšujemo, to ni nič tacga, ali pa sej ni nič, vse uminil, jutri bo že drugače. Tisti trenutek se otrok tako počuti. In dejansko mu je treba dati prostor, a veste, tako kot majhnemu otroku dajete prostor, da izrazi svoje čustva, tudi najstniku je treba držati prostor. In ta prostor lahko držimo šele takrat, ko znamo mi ostati odrasli in stabilni. Skratka, zelo velikokrat se teh čustev od otroka nalezemo. Recimo je otrok zaskrbljen, apatičen, ne vidi smisla, in mi postanemo zaskrbljeni in apatični in ne vemo, kaj narediti, in vzdušje v družini postane tako, in na koncu vsi živimo v neki isti juhi, ki ne kaže nobenega upanja. In to je nekaj, kar starši moramo zaznati pri sebi in moramo znati obvladovati svoje lastna čustva. To se pravi, ko je najstnik jezen, če mi znorimo nazaj, to pomeni, da smo pač šli na njegov nivo in da mu ne dajemo modela, katerega ga želimo naučiti, to se pravi regulirati čustva. In regulacija čustev ima ogromno enih stvari noter. To je nekaj, kar se ne morete naučiti takole preko enega videoposnetka, lahko se pa recimo naučite v najini delavnici super veščine za starše najstnikov, za katero mimogrede je ta teden samo še čas za prijave in jo začnemo že naslednji teden. Super veščine za starše najstnikov učijo te čustvene regulacije po korakih. Vam pa lahko povem, da je pomembno, da je najstnik slišan. Pomembno je, da si upate stopiti v njegove čevlje na način, da se ne začnete počutiti tako kot on, ampak da skušate razumeti njegovo situacijo. Da te situacije ne ocenjujete, da ga ne obsojate, da mu ne dajete občutka, da z njim nekaj ni okej, in da hkrati znate razviti empatijo v njegovi situaciji. To se pravi, to pomeni, ko razvijate empatijo, mu s tem daste občutek, nisi sam, tukaj sem zate, razumem te, in počakate. Ker se najstnik v resnici mora naučiti te regulacije tako, da jo naredi sam. To se pravi samoregulacije. To je ful pomembno za njegovo odraslo obdobje. To je res pomembno, zato ker ko ga boste gledali tega zdaj najstnika, ko bo odrastel, ko bo oče, ko bo mama, takrat boste videli, a se je naučil regulirati svoja čustva, a zna dati svojemu otroku občutek varnosti. Zdajle je tisti trenutek, ko imate vi to moč v svojih rokah, da se lahko tega naučite in da lahko to daste svojim otrokom. In glejte, nekaj zelo posebenega vam bom povedala. To je nekaj, kar nam naši starši niso dali, zato ker niso vedeli, ker niso imeli tega znanja, niti niso imeli možnosti, da bi prišli do tega znanja. Vi pa imate to možnost. In imate možnost, da se naučite stvari, imate možnost, da raziskujete vaš odnos z vašim najstnikom. Imate možnost, da v tišini sedite z njim na kavču in mu daste samo ta občutek, nisi sam. In da bo on imel občutek, tukaj je zame, čeprav sem tih, čeprav ne govorim, čeprav ne vem, kaj se z mano dogaja. A veste, ta občutek pri najstnikih, ki je velikokrat čuden občutek, ne vem, ali se ga vi spomnite, ko ste bili najstniki,
in ga ne znajo imenovati. Ne znajo povedati, kako si, ne vem, ali pa zmeraj, če je v redu, ali pa sem, ali pa bo, ali pa za nahrast, ne vem, to so odgovori, ali pa beden. To so odgovori najstnikov, ampak ti odgovori nam nič ne povejo, kako si. Kako si v resnici? Ne vem, pač strah me je. Ok. A bi mi povedal več o tem? Ja, strah me je, da me noben fant ne bo maral. Recimo, to so njihove skrbi, ki so bile tudi naše. Ampak nam se zdaj to zdi, daj no, sej le koliko slušna. Ne, seveda te bojo imeli radi, ker se kar letajo okrog tebe. Ne, oni ne rabijo takega odgovora. Oni rabijo, da smo mi tam prisotni, da slišimo, da znamo to držati, da znamo do tega razviti empatijo. Kako pa razviješ empatijo do strahu? To je znanje. Strah te je, da te nihče ne bo maral. O tem razmišljaš. Ja, to je res težko. To res ni fajn. Kaj pa se dogaja, da tako razmišljaš in tako naprej. Skratka, kako peljati pogovore, ki so mehki, nežni, zaupanja vredni. Zato je tole moj zadnji klic ta teden v delavnico super veščine za starše najstnikov. Kliknite na povezavo, ki jo imate na ekranu. Pridite, ne čakajte, da bo pri vas doma res neki orang narobe. Ostanite stabilni in ohranite vzdušje, ki je povezovalno v vaši družini. Če imate občutek, da se to vzdušje krha, takrat je čas, da nekaj naredite. Zakaj vam to govorim? Govorim vam zato, ker starši v današnjih časih rečejo, saj pri nas ni nič narobe, potem pa pridejo, ko se njihov otrok že reže ali ko se je že čisto odtujil in najde drugo družbo, ki ni primerna, ali počne stvari, ki so dejansko nevarne za njega in za njegovo prihodnost. In prav je, da se mi starši odločimo, da te stvari naredimo prej, ker moramo biti en korak pred njimi. In prav je, da si preprosto priznamo, ne da je z nami nekaj narobe, ampak da enih stvari ne vemo, zato ker jih nismo imeli kje izvedeti. Ker jih nismo imeli kje izvedeti, mi imamo pač modele in vzorce od naših prednikov, ki še 3 generacije nazaj je bila vojna. A veste, in zato je vredno se učiti o odnosih in super veščine za starše najstnikov vam bodo dale zelo veliko enih znanj, enih rešitev, kako rešiti neke stvari, ki vam bodo tudi pomagale v partnerskih odnosih in v službi. To vam govorim čist iz prakse, zaradi tega, ker je to preizkušen program in dejansko vem, da deluje. Dejansko nam starši o tem sporočajo. Tako da, ja, torej, prijavite se, v ponedeljek začnemo, midva se vas veseliva, komaj čakava, da se vidimo, da zavihamo rokave in da začnemo spoznavati sebe in naše najstnike. Čau, držite se. Dajte napisati kaj v komentarje, dajte se subscribati, pokažite video vašim prijateljem. To so stvari, ki ljudem lahko zelo polepšajo življenje. Čau!